IMŠ Inštitut za medicino in šport v Ljubljani je ustanovila skupina strokovnjakov pred 3 leti, najprej z namenom celostne podpore vrhunskemu športniku. Tukaj smo namreč zbrani zdravniki od specialistov medicine, športa, kardiologije, ortopedije, travmatologije do kineziologov, fizioterapevtov, nutricionistov, športnih psihologov in drugih v bistvu strokovnjakov, ki pripomorejo k razvoju športnika. Športnika lahko na meritve naroči zveza, vkolikor govorimo o tekmovalnem športniku, ali klub, odvisno kako imajo urejeno, lahko tudi seveda po želji pride sam. Če športnik točno ve, kaj želi, katero določeno meritev, to meritev izvedemo, vkolikor pa potrebuje pomoč pri planiranju treninga, mu pa tudi svetujemo, katere meritve so smiselne v določenem obdobju, glede na to, v katerem delu ciklizacije je. Potem pa v bistvu meritev izvedemo, odvisno kdo, za kakšno meritev gre, izvajamo jo tako kineziologi kot fizioterapevti in zdravniki, ločeno sem rekla glede na to, v kater segment ta meritev spada. Potem je pa spet od športnika oziroma njegovega trenerja odvisno, kaj želi od meritve. Lahko mi samo damo rezultate meritev, lahko se kar največkrat delamo, potem usedemo v celoti s klubom in z trenerji klubskimi in potem naredimo, v bistvu izpostavimo, kje so največje težave, sploh če gre za timski šport, ker običajno vidimo en vzorec napak ali pa pomanjkljivosti, če se boljše izrazim, in potem nekako poskušamo v bistvu tudi pomagati pri odpravljanju teh pomanjkljivosti. Se pravi, mi ne posegamo v sam specifičen trenažni proces, ampak nekako pomagamo trenerjem pri tem splošnem odpravljanju pomanjkljivosti v motoričnih sposobnostih. V preprečevanje športnih poškodb vlagamo ogromno enega časa in tudi zelo veliko se izobražujemo na tem področju, ker je možno preprečiti do 50% športnih poškodb, sploh kadar govorimo o obremenitvenih poškodbah, tako da v bistvu zelo veliko delamo na preventivi, tako ne rečem iz zdravniškega stališča, kot tudi iz kineziološkega, zelo jih povezujemo med seboj, kar pomeni, da v bistvu poskušamo športnike voditi že prej v smislu preventive in jim s temi diagnostičnimi postopki in športnimi meritvami, če uporabim drug izraz, probamo pomagati pri pravilnem načrtovanju treninga in s tem se seveda tudi potem lahko mnogim poškodbam izognemo. En ključen segment, s katerim se tudi veliko ukvarjamo, je pa pozna rehabilitacija, se pravi potem, ko v bistvu športnik opravi svoje delo s fizioterapevtom, pa do tega trenutka, ko se vrne nazaj k svojemu trenerju, v bistvu še ena taka vrzel vmes, ki jo je treba zapolniti, ker če se športnik direktno iz fizioterapije vrne nazaj na treninge, zna biti, da bo zelo malo prišlo do ponovne poškodbe. On še ni pripravljen, on ni isti, kot je bil takrat pred poškodbo, tako da v bistvu tukaj tudi zapolnjujemo in z našimi kineziologi v bistvu pomagamo vračati športnika, da je spet v bistvu na starih tirih. Tukaj imamo par možnosti. Osnovno je to, da v priteku, pri kolesarjenju, pri nasploh rekreativnih dejavnosti so problem simetrije pa nedostatek moči. In te zadeve v bistvu probamo dobiti tlele, probamo odkriti pomanjkljivosti. Jaz ne morem si zamisliti neke dobre obravnave enega rekreativnega ali vrhunskega športnika, vseeno je fiziološki odziv enak. Brez tega, da sodeluje zdravnik in recimo kineziolog. Težko, ker to, kar vidi zdravnica, včasih za nas ni pomembno, to, kar vidimo mi, za njih ni pomembno. Ampak paket tega pa daj dobro informacijo.